Dobrodošli, dame i gospodje, ljubitelji košarke. U petom krugu jadranske lige, lige WABA, se dosta pomirili ekipi Beogradskog Partizana i Cinkarne Celje. Za postojuću ekipu, vodu nastupnike, kapetanka številka 33, Marina Damilić. Nić, Dina Dimić, Mićić. B, Kava Mišić. 3, Anđela Dimić. 7, Milica Kovačić. 8, Bojana Mišić. 10, Ivana Čosović. 13, Marina Stojić. 16, Jovana Uličić. 21, Marta Jovanović. I 22, Anđela Marojević. Kada razgledoće ljubi, Vitoska Miljana Bojović. Zdravna mlađa ekipa, Cinkarna Celje. Kapitanka številka 5 je Blaža Čir. Nić, Čite Sofija Mimodor. Ena, Lea Patirne. 3, Ojca Vic. 6, Natalj Zemoski. 10, Zvoda Štirni. 14, Naja Vigel. 18, Mara Lunker. 19, Kim Žigel. In 26, Aja Silva. Trener domače ekipe je gospod Artur Grbić. Njegov pomočnik je Jure Kranjc. In še Miška Trojka. To so Krvoslav Nević, Mateo Pavličić in Hrvoje Kutić. Večer na televiziji Celje, lepo zdrav spoštovane gledalke, cenjeni poslušalci, predvsem pa ljubitelji košarke. Jadranska liga v košarki za ženske, WABA liga, peti krog, torej na polovici skupinskega dela smo. V skupini A v Celju, Cinkarna Celje proti Partizanu 1953, nekako derbi tega kroga, Celjanke 4 zmage in brez poraza, Partizan razmerjen 4-1, kajti sinoči je v Gracu, v Avstriji, naprej odigral tekmo 9. kroga proti Gracu, zmagal z 82-60 in je praktično že v Superligi top 8, tako kot Celjanke in tudi Orlovi. Seveda je to še prezgodaj trditi, prezgodaj kar zadeva teorijo, to da razmerje pač kaže v to smer. Namreč v skupini A, Cinkarna Celje, 4 zmagi brez poraza, Partizan 4 zmagi, 1 poraz, Orlovi razmerjem 3-1, potem pa Grac 2-4 in Lavovi z razmerjem 1-3. Zudvo v boju za tisto zadnje mesto v Superligi, Požega z razmerjem 0-5 pa je praktično že odpisana. V skupini B, budučnost B-Max 5-0, Montana 4-1, Sloga, Požega in Duga 2-2, jutri gata med sabo, na dnu Banović 1-4, Nikšić 0-5, torej v tej skupini praktično vse jasno, Banovići in Nikšić bodo odpadli. To je 11. medsebojni dvoboj Cinkarne Celje in pa ekipe Partizana 1953, 10 tekem, 10 zmag Celjank. Partizan je ekipa, ki je bila ustanovljena lepa 2015,
poprej Partizan od leta 1953, zmagovalec Jadranske lige v letih 2011-2012, potem pa stečaj, ustanovljen nov klub in v zadnjih osmih letih Partizan zmagovalec pokala Srbije leta 2018, tisto leto tudi v finalu srbskega prvenstva na Final Fouru Jadranske lige, pa še nikoli v tem novejšem obdobju. Celjanke s prvo postavo Čeh Bartelme, Silva, Jelenc in Beker pri gostjah v črno-belih dresih. Številko 13 Marina Stojić, košarkarica, ki je nekako na robu srbske reprezentance. Pa potem 16 Jovana Boričić, ena izmed kandidati za MVP oktobra. Naslov je pripadal Celjanki Tajni Silvi. 21 center Marta Jovanović, 8 je Bojana Miškić in pa številko 3 kot prva organizatorka igre Anđela Gligić. Sodniki Krunoslav Pejić, Mateo Pavičić in Hrvoje Muhić iz Hrvaške za prvem skoku. Jelenc to da spretneša potem Gligićeva pri odbiti žogi. Prvi napad torej za Partizan. Tako je Gligićeva v samostojni akciji, zgrešila je Gligić, pa potem mrtva žoga, napripada žoga Celjankam. To je zadnji krok v Jadranski ligi pred trotedensko prekinitvijo zaradi reprezentančnih kvalifikacij. Slovenija bo igrala v gosteh na Mađarskem ter doma z Bolgarijo. Lea Bartelme, prvi met za tri, koš. Celjanke v tej sezoni zmagujejo v povprečju za 50 točk. Dosegajo 110 točk na tekmo, prejemajo jih 60. Boričić za Miškićevo, ki vrača z enako mero kot poprej Bartelme, torej prva trojka tudi za gostje. Beker, osebna napaka nad Beker, Gligić. Prvo osebno napako na današnjem tekmi je storila Anđela Gligić. Bartelme podaja v hrbet, asistenca seveda pogojno Marine Stojić. Bartelme 5, Partizan 3. Bartelme je nova na seznamu našega selektorja Nikodakisa za kvalifikacije za prvi dve tekmi. Zgrešila je Silva, potem popravila in dobila dodaten prosti met. Že prva menjava pri gostjah, številko 22, Andreja Marojević. Na klop številko 16, Jovičić. Osebna paka pa pri gostjah za Marto Jovanović. Tajna Silva, koš ob dodatnem prostem metu. Celjanke že vodijo z 8 proti 3. Tako je agresivno pokrivanje in pridobljena žoga. Beker je pod košem za Čehovo, za tri, natančen metra, Blaža Čeh. 11 proti 3, 8 zapornih točk Celjank. Dobro obrambi za hip Jelenc, nad Jovanovićo pa osebna napaka Tajne Silve. Prva osebna napaka Celjank. Pa še namenjava pri gostjah. Številko nič, Tina Džinđić. Namesto Andreje Marojević, ki je malo prej stopila, tole za eno napadalno akcijo je bila na parketu Anđela Marojević.
potrebno bo posredovanje pri mreži na košu, nekdo pač mora skočiti. Pri moških je to enostavno, center skoči, potegne mrežico, pri ženskah pa morda Sofija Gbimotur, morda Mojca Jelenc. Sodniki pa so se odločili za sodnički time-out in dokler ta odločitev zaplet z mrežico, ki se zataknil ob nosilce, ob obroču, bo pač potrebno počakati. Celjanke letos proti Požegi plus 74, v Gracu plus 50, doma proti Orlovim plus 15, na gostovanju v Brčkem pri Lavovih plus 57, v poprečju to znaša rezultat 110 proti 60. Partizan je začel s porazom pri Orlovih za 4, potem pa zmage doma s Požego 34, v Brčkem proti Lavovim za 10, doma proti Gracu 25 in sinoči v Gracu za 22. Pri Celjankah je kar 7 košarkaric, ki imajo povprečje dvomestnega doseganja točk. Pri gostjah le 2, 16-ica Jovana Boričič in 22 Anđela Marojević. Dobrih 13 točk na tekmo. Partizan dosega na tekmo 66 točk na tekmo, torej na tekmo, skoraj polovico manj kot Celjanke. Prav nerveden zaplet, ko se je mrežica zataknila ob obroč. In dokaj to ne bo zadeva razjasnjena oziroma odpravljena, kratek reklamni blok. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. To je Radio Fantasy. Dobre, dobre, dobre. Same dobre vibracije. Radio Fantasy. Sliko smo znova v Celju, dvorani gimnazije Center Celje. Potrebna je kar konkretna pomoč, ne bo šlo z žogami ali z kakšno palico. Torej, neposredno posredovanje, trener mlajših celjskih selekcij, Darko Lesjak, bo odvrtel tole mrežico, ki se je zavrtela ob nosilec obroča. Redko se tole dogaja, pravzaprav še nikoli nisem doživel česa takšnega na košarkarskih tekmah. Vse enkrat prvič pri vodstvu Celja z 11 proti 3, pri napadu za Partizan. Prekinitev, ki je trajala kar nekaj minut, očitno bo pa zdaj odpravljena. Napad torej za košarkarice Partizana, no še prej pa bo potrebno mrežico pritrditi z bandažnim trakom, ki je pač najbolj pri roki ob obroč, da se bo tekma lahko nadaljevala. Celjanke torej 4 zmage je sprav toliko tekem, tudi Partizan je pri 4 zmagah s tekmo več. Orlovi so pri 3 zmagah, to so ekipe, ki bomo, upam se zdariti, zanesljivo videli v Superligi. Potem pa samo vprašanje, Graz ali Lavovi. Lavovi je eno svoj ravno kar gostuje v Požegi, pri plamenu Požegi, hrvaškem prvoligašu.
rahla prednost, tam je že Graz zmagal in Lavi bi morali zmagati, da potem ob enakem razmerju potujejo v Graz ter s prednostjo zmage z prve tekme. To so špekulacije, o katerih bomo nadaljevali po 21. novembru, ko se bo nadaljevala po tem krogu Jadranska liga. Še prej pa napad za Partizan po minuti in 59 sekundah igre pri zaostanku beograjskega kluba s 3-11 po malce daljši prekiniti zaradi tehničnih težav. Napad za Partizan Stojić. Napada je Lenčevo, ki je podelila je blokado, potem pa iz druge poskusa vendarle Marina Stojić do svojega prvega koša. Prekinila je niz osmih točk Celjank, ki vodijo za 6. Beker Čeh, pa Silva, Beker za 3-3 je celjska trojka. Ko takole je Celjankam steče met za 3, potem nasprotnicam, pa naj bo to Slovenska liga ali pa WABA liga, ni rešitve. Gligičeva ob Jelenčevi ni šlo, potem tudi slab napad za Jovanovičeva, pa Jelenc do žoge. Bartelme, Čeh za Silvo, met za 3-4, celjska trojka, Talna Silva, 6 točk, prednost je že dvomestna, 17-5. Pa Celjanka agresivno, tokrat z osebno napako, Lea Bartelme. Nova menjava, že tretja pri gostjah. V igro se vrača številko 16, Jovana Boričić. Na parket Gligičeva. Stojić mimo Bekerjeve, podaja pod koš in neuspešen met Džinđičeve. Še enkrat Stojić. Kadena žoga, Čeh ima odprto pot do koša. Zgrešila je Blaža Čeh, neovirano polaganje. Na spoti napad gosti pa je z osebno napako preprečila Bekerjeva. Tretja osebna napaka Celjank, pa še ena menjava pri gostjah. Marina Davinić je prišla na parket. Boričić podaja nazven, met za 3, neuspešen. Jelenčeva pa žogo rešuje, preden je prišla v izven igrišča. Bartelme, mimo bloka Jelenčeve, za 3 zdaj še Silva in prva zgašena celjska trojka. Pa Beker dobro v obrambi, potem malce nespretnosti pod košem. V drugem poskusu pa natančna Nijak Beker. 5 točk za njo, 19-5. Ali samostojna akcija, blokada Jelenčeve in je potem izgubljena žoga Celjan. Dinčić, osmica je Bojana Miškić. Odlično obrambi Silva, tole bo lahe koš za tajno Silvo, njenih 8 točk, 21-5, 1 minuta odmora na zahtevo gostujoče trenerke Miljane Bojović. Miljana Bojović je znano košarkarsko ime, najprej kot Miljana Mušović. Evropska prvakinja z reprezentanco Srbije do 16 let, do 18 let, pa druga do 20 let. Karijera pa Kovin,
Crvena zvezda in Partizan u sezoni 2017-2018. Drugače po Makedoniji, na Mađarskem, Španiji, Slovaški, na Poljskem, Turčiji in u Franciji. Košarkarica Kišta je, nekdanja košarkarica Kišta je 36 let. Drugo sezono je na klopi Partizana, lani u srpskem prvenstvu brez play-offa. To da očitno je stavila dobro delo, kar se letos vidi po rezultatih u Jadranski ligi. Z mlado ekipo, z Leno Tujko, to je številko 3 Anđela Gligić, ki prihaja iz Bosne in Hercegovine. Je Partizan na drugem mestu u srpskem prvenstvu po petem krogu. Doživio je poraz, res da kar zajeten protiv vodilnemu Artu. Preostalih tekmah pa 4 zmage, tudi na gostovanju pri WABA ligaši Slogi iz Požega. Celjanke agresivno v obrambi in skoraj da do žoge, mrtva žoga, napad bo za Partizan, ki pa ima samo 2 sekundi za prenos žoge v napadalno polovico. Zoja Štirn je na mesto Bekerjeve v celjski peterki. Ob njej še Čeh, Bartelme, Jelencin, Silva. Pri gostjah Gligić, Jovanović, Boričić, Dinčić in Marojević. Izgubljena žoga, še ena Partizana, tajna Silva. MVP oktobra Jadranske lige je pri 10 točkah. Partizan jih je dosegal samo 5. 12 nič je delni izid Cinkarne. Jovanović. Dinčić ustavlja napad. Pa Davinić. Za 3 poskus prekratek Marojevićeve. Še en spolni napad, ki ga je s košem zaključila Zoja Štirna. 25-5 plus 20. Pa naravnost ruke Silvije žogo podala Marojević Čeh za 3, neuspešno. Toda Bartelme v skoku in žoga bo strani. Gosti še niso v bonusu. Nova menjava pri Partizanu, vlača se v igro Gligić na klop Marojević, pri Celjankah prvič Žibert in gremo tur na klop Bartelme, ki je dosegla 5 točk in Silva, ki je pri 10. Nov med za 3 Celjank, nova trojka. Zoja Štirn 5 točk, celjska trojka je 7-5. Pod košem pa uspešna pri gostjah Tina Dinčić, tretja košarkarica gosti, ki se je opisala med strelke. Prekinila je niz 17 zapornih točk Cinkarne. 28-7 je zdaj prednost v korist dvakratnih zapornih prvakinj WABA lige. Razred zase so Celjanke pravzaprav 2 razreda zase. Zrešena trojke Sofik Bemotur. Gligić za 3. Pri eni trojki ostaja goste, ki imajo nov napad. Gligić. Pa nov poskus za 3. Jovanović je zgrešila. 28 točk v dobrih 8 minutah Cinkarne Celje. Na samo eni tekmi letos Celjanke niso dosegle stotice proti Orlom, pa so jih dosegle 95. Zoja Štirn z simultanko za 7. točko. 30-7. Boričić. Osebna napaka, s katero so Celjanke izpolnile bonus. Sofik Memotur, prva osebna napaka. Številko 10 pri gostah iz Beograda, prvič Ivana Čosović. Podaja daleč proti polovici igrišča za Jovanovićeva. Davinić.
Jovanović, samostojne akcije, posebna paka, prva Mojce Jelenc za dva prosta meta. Menjava pri Cinkarni, vraća se Nijah Bekar. Prvi čudi na klop, Lana, oziroma na igrišče, Lana Isenovski, Čeh in Jelenc na počitek. Prva prosta meta za gostje, Marta Jovanović je prvi prosti met zgrešila. U drugo natančno, to je njena prva točka. Osem košarkaric iz Partizana je med streljkami, vsaka je dosegla po en koš. Napad bo za Partizan, zadnja je žogo igrala Lana Isenovski. Davinić, mimo Isenovski, u visokem loku je zadela Marina Davinić. Kod peta se je upisala pri Partizanu med streljke, tudi pri Celjankah pet košarkaric, ki imajo u rubriki točke zabeležen upis. Zoja Štirn, doslej 7 točk. Pa Sofik Bimatur, drugi poskus za 3, prva trojka, 9-6 je celjska trojka, 33 proti 10, Jovanović, Dinčić za vtekajočevo Davinić, ki je prišla do 4 točk, zdaj je prva strelka Partizana, pri Cinkarni v spredju Silva 10 točk. Brazilka na klopi, mimo grede, dobila tudi v poklicu reprezentanco za kvalifikacije za prvenstvo Pan Amerike, torej vseameriško prvenstvo. Isenovski v prodoru, zgrešila Isenovski v skoku Bemetur, neuspešna, nasproti napad za gostje Marta Jovanović, tole zadeva. Koša Marta Jovanović, njen prvi iz igre, skupno 3 točke. Zoja Štirn, razlika med uroma 3 sekunde. Štirn za Gvemutur, ki se dobro znašla, Isenovski, še 8 sekund za napad Cinkarne, Isenovski proti Dinčičevi, pa Gvemutur v zadnjih sekundah uspešen prodor Sofi Gvemutur. In končana je prva četrtina, Cinkarna je dobila skar 35 proti 14, torej plus 21, 9-6 je celjska trojka, pri katerih je Tajna Silva že dvomestna, dosegla je 10 točk. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. To je Radio Fantasy. Dobre, dobre, dobre. Same dobre vibracije. Radio Fantasy. Znova smo v Celju, dvorani gimnazije Center, na tekmi Jadranske WABA lige za ženske v košarki.
Po prvih desetih minutah dvoboja med Cinkarnom Celjem in pa Partizanom lahko rečem nič novega. Plus 21 za dvakratne zaporedne prvakinje, torej za Cinkarno Celje, ki so za razred dva boljši od nasprotnic. Celjanke dejal sem 4 zmage v 4 tekmah. Partizan je sinoči odigral naprej tekmo 9. kroga pri Gracu in je prezmeril 4-1, torej diha za vratnik Celjankam, to da plus 21 Celjank po prvi četrini pove vse. Prvi celjski napad v drugi četrini je bil neuspešen, Isenovski osebna napaka v napadu. Isenovski, Bartelme, Žibert, Demotur in Beker je celjska peterka, pri gostjah Davinički pri žogi, Nič Dinčić, 10 Čosovič, pa potem 21 Jovanović in 3 Gligić, pa že prva menjava, znova pri gostjah, Čosovič po 13 sekundah igre na klop, Viglo številko 8, Bojana Mičkić. Veliko menja gostujoča trenerka Milena Bojović, medtem pa trojka Anđele Gligić, njen prvi koš na tekmi. Bartelme na trojko za Beker, ki je bila prekratka, toda Sofik Gbemotur, sjajno, skok tako izmed, 7 točk za Gbemotur. Gligić. Gligić do konca, v Bekerjevi ni šlo, Beker je potem žogo pravzaprav brez skoka ujela in še silila prvo osebno napako Tine Dinčić. Mojca Jelenc se vrača v peterko Cinkarne, na klop Lana Isenovski. Z višjo peterko bo zdaj igral domači trener Damir Grgić. Žibert Beker, samostojna akcija, Beker koš, dodaten prosti met. 7 točk Beker, dodaten prosti met. Zaradi druge osebne napake Marte Jovanović, to je prva košarkarica, ki ima nocoj 2 osebni napaki. Beker tole kaznuje s košem za svojo 8. točko, Jovanović pa predvidevam na klop, tako je. Na klop v igro pa Marojevičeva. Gligić. Za 3 Gligić ob blokadi Bekerjeve. Jerenčeva na podaljno polovico, žoga je zdaj že v rokah organizatorke igre Bartelme, nad Jerenčeva pa osebna napaka, bistveno nižje. Miškičeva, to je Bojana Miškić, njene sestre Tamare še nismo videli na parketu. Zdaj pa Stojičeva pri Partizanu v igri. Bartelme, Jelenc, ob nje je Davinić, dobra obrambna akcija Partizana, ele za hip, izgubljena žoga, še dobrih 5 sekund za celjski napad, kajti po mnenju sodnikov ni bilo posesti žoge pri Partizanu. Beker Jelenc, to met za 3, Mojca Jelenc, prekratek met, v skoku potem do žoge košarkarice črnobelih dresih, košarkarice Partizana in prvi koš za Anđelo Marojević. Pa tako je izgubljena žoga Celjank, pri katerih se pripravlja nova menjava, Silva kot edina z domestnim seštevkom točk, pri 10 je vstopal v igro, ob njej tudi Čehova na parket. Gremo tur in Žibert pa na klop. Žibert,
Celje anche agresivne v obrambi in to bo napaka 8 sekund, ki se tudi zgodila. Preprečile so prenos žoge v 8 sekundah v napadalno polovico košarkarice Cinkarne. Zastonje tam razburenje gostujoče trenerke Mirjane Bojović. Še malce pogovora s sodnikom Muhvićem. Muhvić je lani sodil v finale WABA lige v Podgorici, budućnost Cinkarna. Napad za Cinkarno, Beker. Do konca Nijak Beker, 10 toč tako kot Silva. Nova minuta odmara, druga v prvem polčasu, torej tudi zadnja za ekipo Partizana. Partizan zaostaja za 23. Izid druge četrtine, 7-5 za Celjanke. Malce je usahnil napad na let Celjank, pri katerih je 6 košarkaric že med strelkami, 2 pa sta že dvomestni, to sta Tajna Silva in Nijak Beker, obe pod 10 točk. Razpoloženi tudi Sofi Gvemotur in pa Zoja Širn s po 7. Pri gostjah je Marina Davinić edina, ki je v slabih 13 minutah iz igre zadela 2-krat. Je torej pri 4 točkah in je najboljša strelka Partizana. Bartelme, Čeh, Beker, Silva in Jelencije, peterka Cinkarne Celje. Za nadaljevanje pri gostjah Marojević, Boričić, Stojić, Dinčić. In kot peta še Miškić. Davinić. Davinić v prodoru in znova zadeva Marina Davinić. 6 točk. Izgubljena žoga, Blaže Čeh, nasproti napad za gostje, ki ga Stojić ustavlja. Miškić, lepa asistenca za Marojević, ki pa je se končala z blokado, potem še naprej nadaljevanje napada. Za 2 neuspešna Miškić, pa tudi Marojević, na koncu žoga pri Silvi. Predolga napadaja bo tole za Beker in vseeno napad za Cinkarno Celje. Je pa šlo po zluže kar 8 sekund za tale napad. 16 je torej ostalo za celjski napad. Čeh izpod čelne črte za Jelenc. Bartelme podaja preko obrambe na trojko, ki jo je zgrešila Beker. Zadnje 3 metre za 3 so Celjanke izgubile, Marojević pa neuspešna na Zicerju. Čeh. Čeh pod koš, potem podaja na vzven za Silvo, ki zareva za 3. Njena druga trojka, 13 točk, 13-7 je celjski met za 3. Tajna Silva pa tudi nocoj s vami igrami kaže, zakaj je bila MVP oktobra v Jadranski ligi. Jelenc z blokado, žoga potem od Marojeviče izven igrišča. Dvojna menjava pri gostjah. Miškić in Marojević na klop, Gligić in Boričić na klop. Beker. Beker samostojne akcije, 2 prosta meta po osebi napaki Jovane Boričić.
26 vodijo Celjanke, 45 proti 21. Bekerja pa je z 11 točkami najboljša strelka tekme. Obakrat natančna, 4-4 so celjske trojke v tem trenutku. Celjski prosti meti, seveda, trojke so 13-7. Gligič podaja, ki jo je prestegla Čehova in že pelje na spoti napad, hitro gre Blaža Čeh. Za Silvo, neoviran met za tri tajne Silve, ki je zgrešila. Čeh, osebna napaka, prva. Druga celjska, gostje so že v bonusu. Znamenja je pri gostjah. Jovanović na parket. Na klop Dinčić. Dobro obrambi Beker, ki pa si je malce pomagala z rokama, tako da je moramo zapisati drugo osebno napako in Nijah Beker. Kanačanka v vrstah Cinkarne Celje je prva, ki ima pri domači zasedbi dve osebni napaki. Za tri Stojić, neuspešno skok za Jelenc, pa nasproti napad za Čeh. Pod koš gre Bartelme. Beker, zadnjo ni obrambe, bistveno nižja je bila Stojićeva. Zadnjo prva osebna napaka in dva prosta meta, kajti Partizan je že izpolnil bonus. Nijah Beker, 12 točk, proste meti, 3-3. Če zadane drugega bočlana klop, kajti zamenjavo je že pripravljena Zoja Štirn. Nijah Beker pa nadaljuje svojo strelsko rapsodijo, 13 točk v 16 minutah, potem pa, kot da ni želela oditi na klop, malce seveda v šali, namenjavo pač treba počakati do prve prekinitve. Gligič. Stojić, še enkrat Gligič. Pa Stojić, Gligič za dve, neuspešno Bartelme lovi žogo. In takoj nasproti napad za Beker, ki je sama pod košem. Zgrešila je Nijah Beker. Gost je v napadu, Jovanović, Boričić. Celjska obramba je že postavljena. Stojić. Blokada Jelenčeve, tokrat na Boričićevi. Bartelme preko brambe na trojko, ki jo je zgrešila s Bekerjeva, grdo zgrešen met. Pod košem pa uspešna Marta Jovanović, njenih pet točk in minuta odmora, ki jo zahteva domači trener Damir Grgić. Tri je prelahko zapravljeni nasprotni napadi Celjank in prva reakcija tudi iz celjske klopi, medtem ko je še v 13 minuti gostujoča trenerka Milena Bojević izkoristila obe minuti odmora. Peti krog skupinskega dela je tudi zadnji pred prvim reprezentančnim premorom. Slovenke bodo igrale 9. novembra na Mađarskem ter 12. novembra doma proti Bolgariji. Čeh, Bartelme in Jelenc so košarkarice Cinkarne Celje, ki so na seznamu 14 kandidati za obe tekmi. Od tistih bivših košarkaric pa še Seničar in Krošel, ki sta soigralki v Španiji. Friškovecki na Poljskem, Debeljak je v Švici, Jakovina v Franciji v drugi ligi, te tudi Lisec, ki je v Rusiji.
manjkala pa bo nova kapetanka, Teja Oblak, ki ima težave s poškodbo in še naprej igra v Grčiji. V reprezentanco odhaja tudi Brazilka Tajna Silva, reprezentanco Brazilije. Čeh, Štirn, Jelenc, Bartelme in Silva je peterka Celjank, ki vodijo za 25. Štirn za Jelenc, težak met, ki ga je Jelenc grešila. Nasproti napad za Gligičevo. Ob Jelenčevi je zadela Anđela Gligič, njenih pet točk. Čeh za tri neuspešno v skoku Bartelme, Silva je potem zgrešila, pa prišla do svoje žoge. Nov poskus Tajne Silve, ki je bil natančen. Poškodba pri gostjah. Jovana Boričić. Poškodba prsta oziroma roke. 50 proti 25 je izid, torej podvojile so Celjanke, število točk gosti. Anđela Marović med tem v peterko gosti. Očitno potrebna bolj temenito skrbe Jovane Boričić z domačo fizioterapevtko Teo Glašanahu je odšla v garderobo, tudi bo nudena zdravniška pomoč. 2 minuti in 36 pred koncem prvega polčasa. Očitno je Boričić utrpela tudi manjšo krvavitev, potrebno bo počistiti parket. Napad za gostje Marojević, Gligič. Gligič podaja pod koš za Marojević, ki je zadela. Anđela Marojević, 7 točk, prva strelka Partizana. Bartelme, Silva, Štirn. Še 2 sekundi za celjski napad. Silva, ob sireni je zgrešila Silva. In napaka 24 sekund po metu in odboju od table. Ne pa dobroča, žoga pri Celjankah, kar je v nasprotju s pravili, ko preteče napad 24 sekund. Bartelme na klop. V igro Kim Žibert. Gligič in Čeh v dvoboju pri prenosu žoge košarkice iz Bosne in Hercegovine v dresu Partizana čez napadalno polovico. Marojević za tri, Davinić na vrh table v konstrukcijo, posem ponesrečen met Marine Davinić. Napad je za Celjanke. Čeh. Osebna napaka za dva prosta meta. Partizan je namreč v bonusu, Celjanke so pri treh osebnih napakah. Na prosta meta Čeh, menjavi pri Partizanu. Davinić pa prva osebna napaka. Ivana Čosović in Marina Stojić.
Blaža Čehnoc, ovo je zadeto trojko. Njena četrta točka. 6-7 je celjsko izvajanje prostih metov, 1-2 Partizana. Obakrat natančna kapetanka Blaža Čeh. Žoga proti Marojeviči, ki je tole rešila. Jovanović. Pa Miškić proti Silvi. Takoj se je mešala Čeh, napravila osebno napako in s to osebno napako. Sicer drugo Blaže Čeh je Cinkarna izpolnila bonus. 55 sekund pa je ostalo do konca prvega polčasa. Miškić. Za Jovanović, Marta Jovanović do svoje devete točke. Partizan v drugi četrtini spremlja liter Cinkarne, kar zadeva točkovni skupiček. Mojca Jelenc pa svojo prvo trojko, tudi prvim košem, 17-8 je celjska trojka za plus 26. Štirnin Čeh dobro v obrambi, potem pa Čeh tudi v napadu, 7 točk Blaže Čeh. Partizan ima napad do konca polčasa, Marović tole ni upoštevala, zgrešila in 8 sekund za Celjanke. Čeh, Žibert, Čeh, met za 3 z velike razdalje, prekratek, statistiko gre zgrešena trojka, ki je pri Celju 18-8, pri gostjah 9-2, kar pa je najbolj pomembno, Cinkarna Celje 57, Partizane 29, To je izid prvega polčasa, po četrtinah pa 35-14 in 22-15. Pri Celjankah Silva 15, Beker 13, po 7 Gmemotur in Štirn, te tudi Čeh, 5 Bartelme in 3 Jelenc, pri gostjah Jovanović 9, Davinić 6, Gligić 5, Miškić, to je Bojana Miškić, 3, njene sese Tamare še nismo videli, po te točki pa Dinčić, Stojić in Marojević. Toliko v prvem polčasu, čez približno 10 minut pa znova vabeni k ogledu drugega polčasa srečanja Jadranske lige med Cinkarno Celjem in Partizanom. Thank you.
Še enkrat dobro večer iz Celja, iz dvorane gimnazije Center Celje, tekme petega kroga skupine B košarkarske WABA lige za ženske med Cinkarno Celjem in pa Partizanom 1953. Po prvem polčasu pričakovano visoko vodstvo Celjank 37-29. Partizan je sinoči v Gracu naprej odigral tekmo devetega kroga, premagal domači Ubi z 82-60. Neposredno tekmo je potoval iz Beograda, torej v dveh dnevih. Potovanje v Grac, tekma v Gracu, tekma v Celju. Verjamem, da so košarkarice Partizana tudi malce utrujene. Toda razlika v kvaliteti je vendarle na strani Celjank, ki tej sezoni v povprečju zmagujejo za 50 točk in so na dobri poti, da to povprečje tudi ohranijo na polovici skupinskega dela prvenstva. Silva 15 točk, Beker 13, najboljši celjski strelki, pri gostih nekoliko izstopa Marta Jovanovič, po košarkarskem poklicu center, ki dosega 9 točk. Prvi napad v drugem polčasu za gostje, 10 Čorovič, 13 Stojič, potem 22 Marojevič, pa Marta Jovanovič, številka 21, ki je pravkar pri žogi in je tudi zgrešila. Pri Celjankah pa Gvemotur, ki je ujela skok, Jelenc, Štirn, Bartelme in Čeh. Osebna napaka za Marto Jovanovič, prva, ki ima nocoj 3 osebne napake v 21. minuti. Bartelme Čeh, mimo blokade Jelenčeve Čeh do konca za polaganje za njenih 9 točk. Razlika je plus 30. Jelenčeva je priborila žogo za Celjanke, mrtva žoga, v dvoboju z Marojevičevo. Pušica pa kaže na posest Celjank, ki imajo tako nov napad v drugem polčasu. Bartelme. Spremljajo Davinič. Čeh še enkrat v prodoru, tokrat neuspešno. Pa osebna napaka le Bartelme, ki je prekinjena napad Davinčeve. Druga osebna napaka za Bartelme, dve tudi Čeh in Beker pri Celjankah, kot tiste, ki so pogojno najbolj obremenjene z osebnimi napakami. Davinič. Osebna napaka v napadu, nepravilna blokade Marte Jovanovič, ki je pri štirih osebnih napakah in tako je reakcija z beograjske klopi. Tina Dinčić bo vstopila. Jovanovič seveda na klop. Jovanovič je z 9 točkami najboljša strelka Partizana. Čeh za Štirn. Štirn napada više od Inčić. Štirn je rolling iz obrata, prodor uspešen. Zoje Štirn 9 točk, vse je dosegla iz igre. 32 je celjska prednost. Dinčić, dobro obrambi Čeh, ki ima odprto pot do koša. Tokrat ni ponovila napake iz prvega polčasa, ko je podobno polaganje zgrešila. In Blaža Čeh je z 11 točkami tretja celjska košarkarica z omestnim seštevkom točk. Silva 15, Beker 13, Čeh 11. Stojič, to je bila Davinič. Pa zdaj Marojevič, agresivno Celjanke. Čeh znova do pridobljene žoge. Napadu Bemotur, ki je zgrešila prvi met, pa ujela žogo za hip na koncu napad za Partizan. Davinič, to bi morali biti koraki.
No, pa vendar le, osebna napaka Celjank. 5, Blažo Čeh. Prva Celjanka s 3 osebnimi napakami. Čosović na prostih metih. Slabih 8 točk je njeno popričje v tej sezoni, vendar pa še brez koša na tej tekmi. Zdaj tudi imena Čosović, letošnja okrepitev Partizana med strelkami. 8. strelka pri Partizanu. Obakrat natančna. Pri celjski sedbi je 7 strelk. Na trojki Gbemutur, v visokem loku zadeva, druga trojka Sofi Gbemutur, 9. celjska. 4. celjanka z dvomestnim seštevkom je Gbemutur. 7 jih povprečju dosega dvomestno število točk v tej sezoni. Kratek met Davinič, pa 4 nasprotne napadu za Čeh, podaja v prazno, prehitra je bila Čeh, zato le podajo. Menjava pri Partizano Čosović na klop, v igro Bojana Miškić. Partizan s težavami pri prenosu žoge, Čeh do žoge, potem Marojević vendarle prepozno rešuje, tako da imajo Celjanke še 20 sekund za napad. Čeh, Bartelme pod koza, Mojco Jelenc iz obrata, elegantno z ene noge, Mojca Jelenc, 5 točk. Pa še enkrat za hip do žoge Celjanke, vendar le z osebno napako, Zoje Štirn, prva. To je 3. celjska osebna napaka v tej četrtini, pri gostjah. Gligić. Met za 3, neuspešen Partizana. Čeh, Štirn, težka podaja za Jelenc, ki se je pod obročem dobro zmašla. 7 točk, Monce Jelenc, 70-31. Gligić, Miškić, 4 osebna napaka, Celjanke so izpolnile bonus, 2. osebna napaka, Zoje Štirn. Partizan je pri 2 osebnih napakah, obe je storila Marta Jovanović, ki ima skupno 4 osebne napake kot edina na tekmi. Marojević, Gligić, Gligić proti Jelenc, še 3 sekunde za napad, Gligić je zadela ob izteku napada, 7 njenih točk, 1 prvi koš Partizana iz igre v drugem polčasu v 25. minuti, Bartelme, 2 prosta meta. Marina Stojić, 2. osebna napaka. Telme polovično uspešna in 2 menjavi, obe tujki na celjski parket za Cinkarno, Silva in Becker, Jelenc in Štirn pa na klop. Silva in Becker sta najboljši strelki, 15 oziroma 13 točk. Miškić dobro goste v napad, Gligić za 2. Potem doskoka Marojević, pa že žoga za Celjanke, Čeh, Bartelme vleče na spotni napad do konca, vendar le koš ne bo veljal,
osebna napaka pred metom, pred zaključkom prodora. Pri Partizanu druga osebna napaka Tine Dinčić in tudi Partizan je v bonusu. Sredi tretje četrtine. Osebna napaka v napadu Gbemutur. Nepravilno odkrivanje. Minuta odmora, prva v drugem polčasu, zahtevala je gostujoča trenerka Miljana Bojović. Pri Celjankah v tej sezoni je v povprečju Beker skoraj 20 točk, Silva 17, Jelenc 19, Bartelme skoraj 13, pa Silva skoraj 10 skokov na tekmo, pri asistencah pa Čeh in Bartelme vsaka v povprečju po nekaj več kot 7 asistenc na tekmo. 110 točk Celjank na tekmo, prejemajo jih 60. Nekako v to smer je tudi današnja tekma. Pa 47 skokov na tekmo Cinkarne in kar 31 asistenc. Celjanke so v skupini A po pričakovanju razred zase, v skupini B pa budučnost B-max, 5 zmag. Bila je boljša tudi v prvem krogu v Montani, ki je prezmeril 4-1. Takrat na polčasu vodstvo Montane, na koncu zmaga budučnosti za 22. No in že v petek bo sta ekipi vnaprej odirali tekmo šestega kroga, ki bo odločala o številke 1 v skupini B. Gre na prednost budučnosti, pa bo to gotovo budučnost, kar pomeni, da bomo v drugem krogu Super lige najbrž že spremljali dvoboj Cinkarne Celje in budučnosti. Medtem osebna napaka v celjski zasedbi po minuti odmora in dva prosta meta za Partizan. Obe ekipi sta namreč že v bonusu. Anđela Gligić je na prostih metih. Osebna napaka pa za Mojco Jelenc. Gligić natančna. 5-4 so prosti meti Partizana na tej tekmi, malo prostih metov. Gligić 8 točk, Marojević pa ostaja brez koša po skoku in metu, ostaja pri dveh točkah. 80 so celjski prosti meti, trojke 9-19, Partizanove 9-10. Čeh proti Gligić, Beker, v hilo je stala sama Žibert, ki je med tem v minuti odmora vstopila na mesto Bartelme pri Cinkarni. Beker pošilja žogo v igrišče, 8 sekund je še za napad Celjank. Čeh za tri Gbemutur od obrot table neuspešno, toda popravlja Nijah Beker njenih 15 točk. 73-34 prednost Celjank. Gligić se z metom v noge Žibert rešila iz zagate. Napad za Partizan, pri katerem Jovanović s 4 osebnimi napakami vstopa na mesto Marojević. Stojić. Celjanke so v conski obrambi. Za tri neuspešno Partizan, tudi Gligić, potem v napadalnem skoku neuspešna Žibert do svojega prvega koša. Razlika je že 41. Stojić. Dinčić podaja v prazno, rešuje Stojić, potem met za tri, ki je bil občutno prekratek, tudi to je bil met, do katerega je pač moralo priti, kajti napad Partizana se je stekal. Še 3 minute in pol do konca tretje četrtine. Čeh. B
Biker, še enkrat Čeh. Čeh v prodoru, na drugi obroč, natančna Blaža Čeh, 13 točk, 77 proti 34. Stojič, Jovanović, pa Gligić. Gligić iz težkega položaja, tudi ona s predkratkim metom, potem še en prodor gosti, neuspešen, to je bila Miškić. Silva sama na trojki, rešila je Silva v skoku Bemotur, vendarle malce previsok skok Bemotur, žoga izven igrišča, z njo tudi Bemotur in napad za Partizan, pa menjava pri Celju. Jelenc na mesto Gmemotur. Gligić. Tako je met za tri, tudi to je bilo prekratko. In že nasprotni napad za Blažo Čeh, podaja za Kim, dvojna podaja in blokada Gligičeve. Gligić dobro ob Jelenčevi, dobila je dvoboj košarkarič številkom 3. Gligić je prva košarkarica z domislim številom točk, dosegla je 10. Na drugi strani pa tako je prvi koš Silve, drugem polčasu, skupno 17 točk Brazilke. Stojič, Miškić, mrtva žoga pripada Partizanu, 7 sekund je ostalo za napad Partizana. Bartelme pri Cinkarni, pri gostjah Dinčić in Davinić. Z velike razdalje Čosović, neuspešen met za tri, ob izteku napada Celjanke so v novi akciji. Vodijo za 43, Bartelme, Beker. Še enkrat Bartelme, Silva v prodoru. Lepa podaja za Jelenc, ki je tole spremenila v koš. 9 točk Mojce Jelenc. Damenič Dinčić, met za tri, še en grozga, še en met za tri gosti. Bartelme stržko podaja do Žiberta, ki je tudi to spremenila v koš. 83-36. Čosović, Davinić, Dinčić. Brez rešitve gostje proticonski obrambi. Na koncu koš Marine Davinić, 8 točk, prvi koš v drugem polčasu. 9 točk samo Partizana v drugem polčasu. Celjanke so pri 26. Bartelme, Silva za Žibert, za 3. Zgrešila je Kim Žibert, 22-9 je zdaj celjska trojka. Davinić, Dinčić, še enkrat Davinić, pa še enkrat Dinčić. Še 4 sekunde do konca četrtine. Ob koncu četrtine je Jovanović, 83-38. Celjanke so 26-9 dobile tretjo četrtino. Vodijo tole za 45, 17 točk Silve, 15 Beker, 13 Čeh, 10 Gvemotur pri gostjah, Gligić kot edina dvomestna z 10 točkami. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem.
Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. To je Radio Fantasy. Dobre, dobre, dobre. Same dobre vibracije. Radio Fantasy. V Celju še zadnjih 10 minut tekme 5. kroga Jadranske lige WABA za ženske v košarki med Cinkarno Celjem in Partizanom. Domače vodijo 83-38, medtem je Plamen Požega v skupini A, torej v celjski skupini, premagala Orlove 78-82, premagala je Lavene Orlove, drugi klub iz Bosne-Hercegovine, ki pa Orlov pa je pred zmago v Gracu, tako da bo lestvica po 5. krogu takšna, Celjanke 5 zmag in brez poraza, Partizan 4-1, oziroma Partizan 4-2, Orlovi 4-1, Grac 2-5, Lavi 1-4, Požega 1-5, bolj kot ne jasno, Celje, Partizan in Orlovi v Superligi, Grac in Lavi pa bodo v medsebojnem dvoboju odločali v Gracu, katera ekipa bo med najboljšo osmerico. Med tem na obeh stranih po en uspešen napad, potem pa je tole Mojca Jelen svojo 11. točko prekinila 85-38. Na drugi strani uspešna Davinič, 10 točk. Druga pri gostjah ob Gligičevi z dvomestnim seštevkom. Bartelme podaj za hrbta za Jelenski, zašila za 3 v skoku, potem Beker, ki zaključuje s košem. Beker 17, prav tako Silva, igra z noga v Brazilke, Tajah Silve. Stojić. Marojević, dobro obrambi Silva, koji bi moral biti nov koč in tudi je. Silva je zdaj z 19 točkami prva strelka tekme. Davinič, Čosović, Marojević, med za 2, ki ga je zgrešila Marojević. Bartelme v prazno za prazen prostor, seveda za Štirnovo, ki je naslednja Celjanka pri dvomestnem seštevku točk. 11 jih je dosegla. Davinič, Jovanović, pa še enkrat Davinič. Stojić, blokada Beker. Žoga še naprej za gostje, to je Čosović. Davinič je zgrešila, 4 nasprotnem napadu, spremljajo Bartelme, dvojna podaja, 4 zaključuje s košem, 13 točk Zoje Štirn, 91, 93 proti 40, torej smo že nad poprečjem plus 50 v tej sezoni Cinkarne. Marta Jovanović, 11 točk, zdaj je prva strelka Partizana. Dve menjavi pri gostjah, pri Cinkarni Bemutur, na klop Silva, pa v igro tudi Isejnovski. Peker tudi odhaja na klop. Se
Celjanke. Še naprej agresivno in takoj do žoge Bartelma je prestregla podajo košarkaric Partizana. Bartelme, osebna paka v napadu Jelenc. Nepravilno postavljene blokade, tretja osebna paka Mojce Jelenc. To je prva osebna paka katerekoli ekipe v zadnji četrtini. Čosovič, Dinčič, Miškić, rešila je za tri Miškić, 16-2 je trojka Partizana. Štirn. Za tri Isajnovski, osebna paka pod košem nad Mojco Jelenc. Žogno bo strani Tina Dinčić, pa ima tri osebne napake. Štirn. Lepo se je obrnila Štirn. Zaključek malce slabši, pa Bartelme osebna napaka. Tretja. Še enkrat žoga strani za košarkarice Partizana. Naravnost v roke k Bemuturjeva je šla žoga Davinićeve. Brez pogleda pas Bartelme, ki potem bila tudi najvišja oziroma najbolj bolje postavljena v skoku. Štirn v prodoru, neuspešno, Celjanke se bližajo stotici, 93 točk. 6 minut pred koncem srečanja. Dinčić za tri. Prekratek met, končal je v rokah Mojce Jelenc, pa še ena napačna podaja. Igra brez igre, lahko rečemo za zadnji minute eni in druge strani. Prekinila je tole po svoje divjanje Marta Jovanović, svojo 13. točko, prva strelka Partizana. Bartelme, Jelenc je na trojki, sprožila je Mojca Jelenc, zgrešila, skok za Zojo Štirn, ki zadeva. Zoja Štirn, 15 točk. Davinić, neuspešna Marina Davinić. Štirn ob Miškićevi. Bartelme. Za tri Lea Bartelme natančno. Ena druga nadzorišna trojka, 9 od skupaj, to pa je bila tudi 10. trojka Celjank na tej tekmi. Partizan je pri vsega dveh trojkah obe zadev v prvem polčasu. Pa še ena izgubljena žoga gosti, Isajnovski, nešportna osebna paka, koš bi moral veljati. Bartelme. Zdaj posvet sodnikov, ali koš velja ali ne. Sicer zapiskano, ko je bila Bartelme že v dvokraku na polaganju, osebna napaka pa prej, koš velja. Lea Bartelme je naslednja z domestnim seštevkom pri Celjankah, 11 točk. Stotica pa še dva prosta metra za Celjanke. Silva in Čeh na parket. Bartelme in Jelenc na klop, Isajnovski pa ima priložnost, da se vpiše med strelke. In to je tudi uspelo že s prvim prostim metom. 101-44. Vaše žoga sledila Celjanke. 4 točke so že dosegle v tem napadu Celjanke in imajo še napad.
Marojević na mesto Dinčić pri Partizanu. Čeh. Senovski do žoge, prodora, ki ga je zgrešila, torej pri štirih celjskih točkah ostaja v zadnjem napadu. 102-44, 19-6 je izid v zadnji četrtini, 45-15 pa v drugem polčasu. Dinčić, vročanje za Davinić, ki je pri 12 točkah. Štirn. Lepa podaja za Silvo, ki je ostala sama pod košem. Tajna Silva, 21 točk. Gligić. Davinić enkrat, pa Marojević za dve, neuspešna. Žoga za Celjanke. Silva. Proti Marti Jovanović, ki ima štiri osebne. Bemotur v prodoru Marojević, malce zapletla, dvojno vodenje. Žibert in Beker na mesto štirni Bemotur. Dobre tri minute pred koncem srečanja. Pri vodstvu za 58 točk. Stojić. Marojević, še enkrat Stojić. Stojić, neposrečen met iz prodora. Isenovski. Čeh, Žibert sama na trojki. Rešila je Žibert. Žoga bo za gostje. Zadnje žogo je igrala Beker, potem pa odboj od čelne črte in napad za Partizan. Celjanke bodo po reprezentančnem premoru 22. novembra gostovale v Požegi pri Plamenu, ki je nocoj prvič v tej sezoni zmagal. 78 proti 72 je doma premagal Lavov iz Brčkega. Marojević, prvi koš v drugem polčasu, skupno 8 točk. Zadnji dve minuti tekme. Čeh. Žibert v prodoru, težak met, ki ga je Kim Žibert zadela, 6 točk. Davinić neuspešno, Jovanović pa popravlja. 15 točk, Marte Jovanović. Beker ob Marojević, osebna napaka v napadu, pomagala si je s prosto roko, z desno roko pri vodenju. Tretja osebna napaka, Beker. Gligić. Neuspešna Gligić. Čeh. Zadnja minuta. Dvojno vodenje Blaže Čeh. Za 56 vodijo Celjanke, 9 jih je nocoj dobilo priložnost za nastop in prav vse so pisale med strelke, Blaža Čeh pa med tem do svoje 15. točke.
Stojić. Pa Žibert za Silvo, ki gre do konca, spodajo za Beker. Lepa zamisel, slabša realizacija. Čeh, osebna napaka, 100 osebno napako, sicer četrto, Blaže Čeh. So pol minute pred koncem srečanja, Celjanke izpolnile bonus. Partizan pa ostaja v tej četrtini pri tistih dveh osebnih napakah, ki jih je v uvodnih dveh minutah naredila Marta Jovanovič. To sta bili njena tretja in četrta osebna napaka, odtlej pa Partizan brez prekrška. Stojić. Podkoš za Davinić, predolga podaja. To je glavno je bilo že zagotovljeno, samo 12 sekund. Celjanke bodo ostale pri tistem povprečju. 110 jih dosegajo na sezoni, dobijo 6, zmagujejo za vsaj 50. Nocoj proti Partizanu v petem krogu, 108 proti 50. 35-14, 22-15, 26-9 in 25-12 po četrtinah. Prvi polčas 57-29. V drugem so Celjanke bile boljše z 51 proti 21. Silva 21 točk, Beker 17, 4-15, prav tako Čeh. Po 11 Bartelme in Jelenc, 10 Gvemotur, ter dve točki za Isenovski, torej 8 košarkaric, Bartelme 11, 8 košarkaric z domestnim seštevkom. Pri gostjah sta izstopali Jovanovič 15, Davinić 13, pa tudi Gligić 10 točkami. V Jadranski ligi zdaj sledi tritedenski premor, Celjanke gostujejo 22. novembra pri ekipi Plamena iz Požege. Košarka na televiziji Celje pa že v soboto ob 19. Moška liga, nova KBM. Hopsi bodo lovili svojo prvo zmago v šestem krogu proti ekipi LTH-ja Kastingsa iz Škofje Loke. Tekma na Polzeli ter na televiziji Celje v soboto ob 19. Dotakrat nasvidenje, lahko noč in hvala za nocojšno pozornost.